Ni meje za dobre ideje. V oddajo smo povabili zelo izkušeno tudi na trgu dela gospo Heleno Selak, prihaja z podjetja Marmor Hotavlje. Dober dan. Gospa Helena, kako drugače je danes treba vstopiti v iskanje svoje poklicne poti ali pa da izbereš na osnovi preverjenih informacij, ker zdaj dva polja sta. In gospa Helena, kakšno je vaše mnenje? Ko se včasih pogovarjaš že izobraženimi, potožijo, da je težko iskati delovno mesto za profil, za katerega so se oni izobraževali, po drugi strani pa slišimo delodajalce z marsikaterih panog, da je težko najti dobro delovno silo. Kje se ta dva polja ne srečata? Delovne sile ni, predvsem tehničnih poklicev, je pa večji problem, vsak ko neko šolo dokonča, misli, da bo opravljal tisto delo, za kar se je izšolal. Žal v praksi temu ni tako. Jaz vsakič rečem, sej, če knjigo bereš, boš otroka po knjigi vzgajal, ampak vemo, praksa je čist drugačna. Vsak otrok je svet zase. Tukaj imamo pa dva svetova. Vsako podjetje je svet zase, plus vsak kader, vsak zaposlen je svet zase. Predvsem poudarjam, zdaj govorim jaz za naše podjetje, mi zelo poudarjamo, izobrazba ni ključna, ni bistvena. Seveda, mi si želimo ljudi z tehničnimi strokovnimi izobrazbami. Ampak skozi izkušnje se je zdaj že večkrat pokazalo, da izobrazba ni ključna. Fino je, seveda otroci iz šol pridejo z nekim osnovnim znanjem. Ampak ključno tukaj je vrednota. Ključne so vrednote in mi kot družinsko podjetje temu res veliko namenimo, veliko damo na to, zato ker smo mnenja, iz kjerekoli izobrazbe prideš. In iz kjerkoli podjetja ti prideš v naše podjetje, ne vem, mi smo imeli zaposlene s strašnimi referencami, ki so prihajali z enega podjetja v drug. Ampak če človek v osnovi ni zainteresiran za delo, če nima teh vrednot, odnosa do dela, če ne ve, kaj je rok, če se ni pripravljen učiti, če se ni pripravljen preučiti, nobena referenca, nobena izobrazba ne pomaga nič. Tako da izobrazba je pomembna, ni pa ključna. Za delo v Marmorju ni ključna. Marmor Hotavlje predvsem išče kadre, ki imajo osnovne vrednote, kot jih ima neka družina. Se pravi, odgovornost, delavnost, učenje, profil kadra, ki ima to, jaz sem prepričana, da bo pri nam obstal in da bomo mi zadovoljni z njim in on zadovoljen z nami. Če greva širše, česa si želite, kako vas lahko podpre skupnost, da ne bom vedno govorila o državi, o politiki, o gospodarstvu, ampak kako si želite več tega podpornega okolja, kje vam gremo lahko tudi mi naproti? Eni največjih predstavnikov, se pravi v Sloveniji, ki širijo o podjetju, kako laufa, kakšno je počutje v podjetju, so sami zaposleni. Jaz se večkrat tako pohecam, nas je, ne vem, zdaj cirka 150 in jaz sem prepričana, da vsak tretji, vsako nedeljo ali pa soboto popoldne gre nekam na obisk k neki družini. In vedno je tema služba. Danes je služba del našega življenja. In jaz si vedno tako rečem, če bomo mi lahko še toliko reklame naredimo, ampak če naši zaposleni ne bodo zadovoljni, ne bodo na teh popoldanskih nedeljskih obiskih delali reklame o podjetju, ne moremo pričakovati, da bomo mi skozi oglase dobili ne vem koliko kadra. Ker vsak danes, ker išče kader, se zna pozanimati, zna poklicati koga v podjetju, tako da meni je največja reklama zadovoljstvo zaposlenih. Potem je to lokalno sodelovanje, se pravi z občino, s šolami, tukaj se mi zdi, kar se kadra tiče, je zelo veliko to pomembno, da se s šolami in z ostalimi izobraževalnimi ustanovami, sodelovanje z raznimi društvi, kjer so noter podjetja, ne zbornice, se pravi še predtem društva, kjer so sami podjetniki, tam so isto razmišljajoči ljudje z istimi težavami, z istimi problemi in z istimi izzivi, tako da to se mi zdi zelo neko tako mreženje pozitivno, ki se lahko pol naprej po državi in pa konec koncev tudi po svetu raztrosi. Seveda se pa tukaj določene pričakovanja pričakujejo tudi od same države, od društev, od zbornic, ampak ne moreš ti samo čakati. Oni so podpora nam. Delati moramo sami. Če spet grem nazaj k vzgoji, so knjige, so izobraževalne vzgojne ustanove, ampak mi smo tisti. Se pravi, v prvi osnovi je starš tisti, ki otroka vzgaja. Zelo podobno je pa pri podjetju. Sami se moramo. Sami, ne samo vodstvo, ampak celota. Se pravi, vseh nas 156, kolikor nas je zdaj v podjetju, mi smo tisti, ki moramo stisniti skupaj, da bomo zmagali. Gospa Helena Selak z podjetja Marmor Hotavlje, še to vprašanje. Se zavedamo dovolj, da podjetništvo vzdržuje blagodejnost
blagostanje te države, da ste v glavnini prav vi tisti in vas znamo nagraditi za to? Jaz mislim, da tukaj bi se pa dal kar veliko govoriti, sploh zdaj v zadnjih letih. Je to podjetništvo tako, ima mogoče malo negativen prizvok, no? To mi je zelo žal, ker jaz mislim, da se vsi premalo zavedamo, da Slovenija je uspešna toliko, eno je vodenje, drugače pa odvisno je od nas podjetnikov. Konec koncev zapravljamo lahko toliko, kolikor ustvarimo. Tukaj je točka, ki bi pa mogoče pričakovala več suporta oziroma spremembo tega mnenja, da podjetništvo ni samo tista lepa plat, samo tisto fino vse, kar vidiš. Tukaj je od zadnje ogromno truda, ogromno neprespanih noči, nervoze, stresov, tako da smo podjetniki v Sloveniji premalo cenjeni in da se generalno ljudje v Sloveniji in pa tudi država premalo zavedamo, da podjetniki smo osnova. Brez uspešnih podjetij država ne more funkcionirati. Glede kreativnosti, ko prihajajo ljudje v Marmor Hotavlje, kakšne imate izkušnje, koliko je kreativnosti strani več sogovornikov? Velikokrat slišim poudarek, da smo zelo nadarjeni v glavnini Slovenci, da je res veliko kreativnosti, inovativnih idej, če so te le slišane in če imamo ta pogum, drznost, ne glede na vedno nek končni uspeh. Upamo preizkušati. Uspešna slovenska podjetja je ena od osnov, da smo uspešna, je lih to, kar ste vi zdaj rekla. Kreativnost, inovativnost. Večje podjetje, če si, potem mora biti to res od zadaj ekipa, ki je inovativna. In mi, Marmor Hotavlje, na primer, mi smo šolski primer, kako smo mi od osnovne kamnoseške panoge, se pravi spomenikov, pultov, stopnic, odskočili. Odskočili v svet in razlog je prav ta inovativnost in to, da mi nikoli ne rečemo ne. Mi se pohecamo, vse je mogoče, razen blok, ki ga ti izkoplješ iz narave, pač ga ne moreš raztegniti, ker ti ga je narava dala takega, kot ti ga je. Vse ostalo se pa s tehničnimi rešitvami da rešiti. In jaz sem prepričana, da je točno to, kar sem zdaj rekla, inovativnost cele naše ekipe v Marmorju pripomogla, da smo mi danes vodilno kamnoseško podjetje v svetu. Mi se pohecamo, da mi v bistvu dejansko uresničujemo sanje arhitektov, dizajnerjev in pa naročnikov. Mi smo zdaj skozi zadnja leta prišli skozi to celostno storitve, se pravi, mi smo inženiring v kamnu, se jaz pohecam, do take točke, da včasih že tako dizajner sem res skico na papirnatem servetku zriše. In mi z našo ekipo, ki je inovativna, to tako razvijemo, da na koncu pride končni izdelek, ki je wow in ki ga v tistem trenutku mogoče celo noben na svetu ne zna narediti. Zato smo tam, kjer smo in zato se lahko pohvalimo, da delamo za najvplivnejše, najbogatejše ljudi na svetu. Ampak seveda, to pomeni kreativnost celega podjetja. Da je pa celo podjetje kreativno, pa pripomore prav vsak posameznik. Pripomore kalkulant, pripomore tehnolog, pripomore konec koncev tudi pol, ne vem, kaj izdelek že na paleti, pa se pele na sam objekt, tudi ta monter. Kako bo obrnil žilo, da bodo tlaki ali pa stene izgledali wow. Zelo umetniško je že to vse skupaj pri nam. Skušate ustvarjati zavest, razpoloženje znotraj kolektiva kot pri zagonskih podjetjih. Ko opisujete, se mi zdi zelo podobno kot pri startupu. Torej zelo navdihujete, ker iz tega se potem izcimijo najboljše reči. Ja, mi smo v 70% ne zdaj startup podjetje, ampak izdelujemo startup produkte. Ta razvoj, ta startup je pri nam konstantno. Jaz sem pač odgovorna za zemeljski del, ne ladijski del in fantje se včasih tako pohecajo, kaj prodam. Pa kaj si zdaj ti to sploh prodala? To sploh ni mogoče prodati, ampak jaz se vedno tako rečem, veste kaj, jaz sem to prodala, zdaj nas je pa tukaj 150 in sem prepričana, da mi bomo to zdaj rokave zavihali, pokazali mišice in bomo mi ta izdelek naredili. In res, to zdaj je še vedno to bilo tako in na mojemu segmentu in na ladijskem. Se pravi, skupaj, glave skupaj, veste, to so ljudje z ogromno znanja. Knjižnica znanja. Zadaj pa prihajajo ta mlajša generacija, ki ima mogoče tega znanja manj, kar je tudi normalno, ampak so pa drugačni, so pa agresivni, produktivni, željni znanja. In ker ti to skupaj zmešaš, pol je to zmaga. Ja, še naprej vam želimo, da bi ustvarjali takšno razpoloženje, tudi takšen poligon, kjer se bodo iskre znanja in pa želja lepo prepletle. Gospa Helena Selak, hvala lepa za obisk v studiu. Skratka, to soboto ob 10:00 povabljeni v podjetje Marmor Hotavlje, kjer se boste lahko
na 4 oči prepričali o možnostih poklicev, ki jih vi zaposlujete in pa sploh v širini vašega dela. Hvala in srečno. Hvala lepa tudi vam in še enkrat vabim vse tiste, ne bo samo predstavitev podjetja, ampak dejansko boste imeli možnost z spoznavanjem oziroma s predstavitvijo poklicev, ki jih v našem podjetju potrebujemo in jih imamo. Lepo vabljeni. Ni meje. Za dobre ideje.